Moje raziskovalno področje je leksikologija. Besedam in besednim zvezam se skušam približati z različnih zornih kotov in pri tem uporabljam različne metodološke pristope in vse za slovenščino razpoložljive jezikovne tehnologije. K raziskavam vselej pristopam z mislima, kaj lahko novega sporočim domači in tuji znanstveni skupnosti in koliko imajo moja spoznanja tudi širšo uporabno vrednost.